Se tu toku toku la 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 toku la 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 toku la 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 se tu toku toku la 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 toku la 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 toku. Lepo pozdravljene butalke in butalci v prvem pustnem podcastu, ki je že tradicionalen in sledimo tudi butalci vsem, kar se dogaja v svetu, smo rekli, naredili pa še mi pustni podcast. In z vami smo v bistvu Lojz pustni Lojz, kako se pa umete tretjem izmeri reče, ki je še eden pol? Pust Lojzne. Pust Lojzne, jaz to zmeri pozabim. Da smo mičkem se pogovarjali o pusti na tak in drugačen način, da malo vidimo, kako pa kaj. Boste slišali kakšno tako zanimivo zgodbo. Začeli bomo pa tako, da bo vsak od nas povedal, kaj mu pust pomeni. Začeli bomo pa s tabo, ki smo najstarejši. Pravilno, lepo je pri ta starek začenati. Ja. Ja, vse pomeni pust, ne. Od malega že vse. Meni je tako, celo leto človek razmišlja, ki je vroče, julija 65 stopinj. Pa razmišljaš o maskah, o tem, kaj bi. Vidiš neko stvar, ki se je zgodila, pa rečeš, mater, to moramo uporabiti za pusta. 365 dni razmišljaš o puste, no. Tako da, ja, vse ti povem. Kdaj si pa začel s pustom? Pa po moje, že, ko sem se rodil in ko sem prišel ven, sem bil že ves na maškoran. Prišel ven, Uršula. Ja. Foter je bil pri puste že zraven, ko sem bil mulc, no, in ja. Vem, da, ki je hodil na te sestanke pustne, je prišel pozno zvečer domov, ne, in drug dan zjutraj prva stvar, ki sem se zbudil, je bila, kaj ste se zmenili za pusta, kakšen bo karneval, a bo karneval, kakšen bo naslov, kdo bo, unu. To me je zanimalo že od malega in potem sem hodil prvo gledati, jaz se spomnim še, živo sem tle nasprot te stare lekarne, ki je zdaj ta pasja klinika ali kaj je že, ja. Tabor in tam je šel še mimo dol od knjižnice dol proti kulturnem domu je šel takrat še karneval. Jaz sem direkt pred unem blokom gledal te prve spomin, ki so šle one figure dol. Potem so spremenili traso, ker je preveč gor pa dol bila pa tako naprej. In se spomnim ob tle neki odmav med Debelem pa takratnem gradiščem sem stal. In so me strašno fascinirali butalske policaje s tistimi glavami. Čist sem jih gledal čisto obožval in se je en mutku, ki se je nagnil, snela glava in je dol pala. To je bil največji šok po mojem življenju in zdaj razumem, zakaj otroci se tako poistovetijo s temi maskami. Jaz sem jih videl, jaz si nisem predstavljal, da je spod človek. Dokler mu ni glava dol pala in tu me je čist, se je čist navaden človek spodaj. Spoh ni butalski policaj živ kot tak, ampak en se je našemo butalskega policaja, to me je čist šokiralo. Pol pa polhe žabe, vem, da v prvem razrede niso me še sprejeli karneval, sem bil premajhen, prenizek sem bil, ko so iskali, ne vem, meter pa pol, koliko smo bili veliki, nisem bil še in bil čisto razočaranje. Pol pa lahko drugo leto sem dosti zrastel, da sem bil polh žabe, pol smo bili dolgo praldje, pol so me pa poklicali za komentirati. Ta prvo sva se z dolničarjem, ta starem, komentirala, tisto je bilo. Pol pa sam še dalje. Bomo tudi z tega pol razvili, daj še ti, kako si ti, kaj te pust pomeni? Ja, zdaj v zadnjem cajtu predvsem polno smeha in tisto šanso, da moje možgane odplavajo tudi daljave, kamer ni družbeno sprejemljivo v drugih cajtah leta. Nisem bil tako pusten navdušen, kot je pust Lojzna, kaj je zdaj van. Sedi, ja. Bilo pa tako nekako, ja, skus smo se maškarale pa vse skupaj, moj prvi nastop v karnevali je bil kot godbenik, pa puberteta je prišla vmes, v puberteta moraš biti proti, zato kaj je ta pust, nekaj brezveznega, dokler ne prideš pol v srednjo šulo, tam moraš biti pa spet proti, je bil pa v samostalnem pust brezvezen, jaz sem se pa počutil, da sem pa s cirkence, ne, pust ni brezvezen, kaj je z vame, ne, pust je nekaj, no in potli pa spet tista, najbolj so mi bilo všeč pa ta maškarajna, recimo, skupaj se s kolege, ki smo se zbrali in ta tradicija, ki sam delaš masko, ki se neko skupno, ponavadi je tako, da je tisto maškarajne precej boljš, kot pa pol, ki se že na maškarajn, pa gledeš kakor žurat, tisto pol ni že več. Ne. Ta proces, dokler ne prideš do maske, je pa zmagan. In še zmeraj tu delamo, ta tradicija ostaja se s družino dalje. Ne. Ja, kako sem pa prišel do sodelovanja s pustnim društvom, ja, ti si me povabil zraven. Pol je sredila predaja dela, ker sem bil nadleske dan in noč, kako in kaj naprej. Najprej sem imel samo manjšo vlogo v TV Čohovu, pol je pa tu preraslo še v komentiranje karnevala in vse skupaj. Tudi. Zdaj pa sem, kjer sem. Zdaj pa smo tle, ko smo. Ne? Ja. Kaj pa tebi pomeni? Povejde.
Zdaj sta oba zapeljala tudi otroštvo in tega ven. Ja, jaz sem eden redkih, ki recimo sem bil skus zraven, ampak nikoli pa dejansko vpet v karneval ali pa neki. Pač moj foter je snemal te stvari, ne, ta lokalni snemalci ne bil zmeri zraven, ma jaz sem bil samo kot gost ponovat. Nikoli, mene recimo niso pestili v karneval. Veš, to je bilo še ono mišljenje naše, tisto ne, ja, tu so uši, pa ne boš tega šel, dej no. Sem se ustrašil, da karnevalista niso pustili v karneval. Ja, tisto bi bilo že škoda. Ne, in jaz sem zmeri tudi gledal sam prek video posnetkov od fotra, ne, in kaj se rekel, da si bil ti, da si komentiral s starim dolničarjem, ne. Jaz se spomnim prek posnetkov tega, kaj doma tisto gledaš, veš, milijonkrat se meni niste karneval pogledal in pol vidim pač tebe, ki je sam tako en kader je bil gor na tisto govorniško mesto, ne, pa dolničar z neko tako, neko perje je mu na glave, ne, pa ti zraven tako polikan lepo, veš. Ja, ne. Pa vem, da takrat je bilo tudi pol še tiste te prave skupščine, ki so bili v telovadence, ki je bilo res ogromno. Tiste skupščine so včasih trajale 2 ure pa pol. Ja, ja. Mi naredimo zdaj. To je bil začetek podcasta, sam sedel so pa govorili, ja. Na mene druge reakcije. Mislim, so potalci imeli podcast že koliko cajta prej, že v 80-ih, ne, sam, ja. Na ta bude sem jaz hodil po službene dolžnosti kot godbenik, ker je bila vsakeč še godba zraven, ne. Ja. Mislim, da sem bil takrat še malo premlad, da bi vse razumel, kar so povedali, in meni je bilo to precej dolgočasno. Če bil starejši, meni je bilo več toliko verjetno, ampak sem bil navajen na malo več dinamike. Najbolj sem se pa nasmejal takrat, ki je bil pa Limun v maske župana Butarskega, ja. Ki je skretnjem kazal. Ja. To je bila pa se mi zdi, da 30. obletnica pa pustnega društva. Tisto sem mi pa tudi jaz prveč zraven, če gam spet tuno nazaj, vse te budeze in to je bilo meni brez veze takrat. Tako, ki si rekel, ne razumeš tistih for, dolgo je in se sem tako, pa dobro, lahko prevrtim naprej na karnevala, veš. Po pa se spomnim, da sem bil pa takrat prvič v telovadnici, ki je Limun s tistem zažgal, tisto je bilo pa noro, ne. Sme pa takrat čisto ti povleku, ne, upust, kot bi se, on je najin oče. Ja, le dobro, kaj, da je treba zmeraj pust prepelati, ne. To sem jaz scout hodil po cerkence, po gostilnah in vidim, kdo bi bil lahko pripravljen, kdo je dost pritegnen. Ti si mene že pri tabornikah zdresiral. Ja, v bistvu, ne, sej, a veš, taborniki so bile na taka valilnica, to je Markec, je tam pri tabornikah videl, kdo bi bil lahko in je Markec nas takrat poteral. Mene so tudi v budez, jaz sem tudi nastopil v enih parih budezah, ampak sem bil neki mladenič pa kusek, Matej Turšičov. In imel sem tako 2 stavka, sem imel v tistih 2 urah. Vaje so trajale 4 ure in jaz sem si že predno sem šel na prvo vajo, ko sem bil tako vzhičen, navadil tista 2 stavka. In sem sam čakal tako 1 uro, pa kudi sem prišel na vrsto, sem povedal in potem sem spet 2 ure čakal, da je bilo konc. Ampak moram reči, veš, meni je bilo tudi od začetka dolgočasno, pol, ki vidiš tekst, pa to, ki sem malo starejši, ki bolj razumeš, so bile izjemne tekste. Ampak bilo je to narejeno za radio, to je prenašal Radio Slovenija. In za tega je moglo biti vse tonsko perfektno in zato so sam sedeli pa govorili tiste tekste, brali, a ne, pa to. Tako da obložke Tonček je mu zmeri malo še je zapelal po svoje, so se mu strašno režali. Jaz v bistvu bolj sem gledal folk, ki so se režali, ki tudi jaz nisem dost razumel takrat, kaj govorijo, ampak ko sem videl, da se na nekaj odzivajo, pa to mi je bilo pa fascinantno, no. Publika, telovadenca, bilo je tudi gor v restauraciji včasih, pa tako zanimivo, no. Ja. Tako da pa smo tu, ki je bil en zaton prepust, ta starejša generacija, dolničar, pa Melej je bil butalski policaj zmeraj, Urbas je bil tudi neki tajnik, pa tako so vse te šli, pa obložke Tonček, so pa rekli, kaj bi zdaj naredili in smo pol mi začeli se s teve Čohovo in takrat si pa tudi pol takoj že zdravim smo začeli, ja. Da smo rekli, da ne bo tu neka parodija na televizijo, ne več toliko politično, pa tudi ni bilo več toliko važno, da sam govorimo, ampak da se še malo zafrkavamo. Tako da men mars duša zdaj v teh starih očita, da sem uničil butalsko skupčino, ki je bila tako fajna, ampak lej, čas gre naprej, generacije. Si tu mene zanijo, tu sem mi dva dostkrat pogovarjala, ko smo pri Čohom, ko jaz sem tukaj rekel, da ne vem, če on zdaj le gre, ne vem, kdo bi tu delal. Ja, nekaj drugega bi se najdlo, a ne? Ker pač ja, tle rabiš pol neko drugo idejo in človeka, ki bi tu naredil, pač skaj, ali pa ukradeš njegavo, tako ga sem jaz naredil. Nisem se sam naprej pelal, ja. Nadaljujemo naprej to, ker je, pač meni je bil ta Mihov format oddaje, z različnim un meskeče.
strašno všeč. Morda tudi zaradi tega, ker sva oba Monty Pythona pogledala. Podobno tu. In jaz sem pa sem tu naprej peral, sem mu zamenjaš malo se drugače. Daš aktualne in to je to. Bo sigurno, le se bomo malo umrli, pa bo sigurno kdo drug, bo kakšen sin njegov, ali to bo pol prevzel. Bodo imeli pa bukve kaj, bodo pa plesali iz razni ples, pa bodo zdaj tudi lihko ne. Pa tudi jaz tu isto mislim. Upam, da ne. A veš, ki je Miha tu spustil, si prvo leto ni bilo nič. Mislim, takrat se je javšnika povabilo. Aha, je bil, ja. En premor, ker sem jaz rekel, jaz tu v parih mesecah ne morem narediti. Lahko pa pol drugo leto. K v mičkanu razmislu. Ja, sem, recimo, ti zbiraš ideje celo leto, ti jih si zapisuješ, ne? Ja. Ko imamo mi ti skupen chat za Čohovo, ta jih piše, a veš. Kar tako sred večera dobiš tako, aha, to je Čohova, aha, Miki je nekaj naredil, ja, the best, ne? Kus pa ti delo, recimo, tu? A ste se zbrali toliko prej, pa narediš, ali isto mes? Ne, jaz sem kar en mesec prej sem se vsu, pa ene dva dni pisal. Pač nekaj se ti že ostane, kaj bi bilo lahko zanimivo. Vse te televizijske oddaje že vidiš čez sezono, kjer so bolj popularne pa tu. Pa sem pa napisal, jaz nisem bil tako demokratičen kot on, jaz sem sam prinesel, sem kot ti vštu. Imeli smo ekipo, ki ni se nikoli strinjala, kar sem rekel, tako da je bilo zelo, zelo zabavno in naporno. Spomnim se, mislim, da je bil ta prvi v šotorju, pred kulturnim domom je bil šotor. In smo imeli tam in jaz napišem nek scenarij, Holy Flood, kakor poplave, pa nekaj, da bomo tle snemali neke filme, pa tu. In dam Andreja Zakrajškovega, da bo on tu pač prebral, mu dam tist tekst. On pride na vajo, kar orang pijan, in reče, jaz bom tu od zadej gor bral, pa Albanc bom. Ne, jaz nekaj, to nima nobenega smisla, da nared tukaj je. Ne, tu se ne zdi ful zabavno, jaz bi bil Albanc, veš, pa bi tu delal, pa tu in pol je tu naredil na univaju, noben ni vedel, kaj pomen, ker ni bilo nobenega smisla, ne nič. In pač sem rekel, rede, pa bo od Albanca, ne, če misliš, da je tu. No in še na univa, jaz tam Albancam ustrajal, na same prireditve je šel pa točno tako, ker sem rekel. Je pa sam pogruntil. In pa tisto narobe, veš. Ja. Edine, Ivo, tako sem pa enkrat vrgu predano predstavo ven, ki je pa tudi bil dobre vole preveč in je tam nekaj skakal in sem ga polej poteral, da ne sme nastopati. Druge smo pa spustili skus. Ampak ena prvih teh variacij TV Čohoga, se mi zdi, da je bila lih tako, ki se rekel, pred kulturnim domom, ki je bil šotor, ne? Je bila meni ena najboljših, tako, ki sem jih jaz tudi pol prvič gledal, z malo drugačnimi očmi. Ampak takrat se mi zdi, da je bilo pa lih tu fulu za ton in da ni bilo folka v šotoru. No, čist prazno je bilo. Pa pol je bil MEF je nastopil, pa mislim, da nas je bilo 5-6 na ulmu MEF, smo tam skakali pred odram. Čista, res je bilo zelo, zelo malo ljudi. So okul hodili pa poslušali ljudje od zune, so mi pol, ker mi smo imeli en skeč, smo imeli od Miro Tajenčka, ker je bil takrat tist nekaj odpoved, je bila karnevala in je on rekel, ni problema, že jaz dal za tisto nafto, če je tu problem, ker se Soskan sta imela neke spore, pa tu celo neka oddaja je bila na San Mikse, ker so se pol nekaj prepucavali. No in vem, da je pol rekel mi, kakšen dan po tistmi, kaj ste se z mene norca delali, pa tu sem rekel, vse te ni bilo, samo je bilo 5 ljudi, točno vem, kdo je bil noter, koliko pa ti veš, kaj smo se mi norca delali. Sem pa zunaj poslušal, sem bil zraven šotora, pa sem poslušal. Tako da, ja, to je kot Facebook, noben ga nimam, ampak se vejo, kaj gor piše. Se tisto je lure iz hecna, ne vem, a tisto kdaj videl. Pa so imeli dobre skeče, veš, in pa tako se konča skeč in oni se tako priklonijo, spodi pa tako. 3, 4 ploska, veš, kaj res ono, pa dej, no. No, tako letos. Vsak druga zic ima. Bo, sem li, sem z drugih razlogov. Ugotovili smo zato, ker je bil šotor, no, in pol se je šlo, mislim, enkrat je bil gor tudi nad blagovnico, je bil še zdajšnji župnik, Ponikvar, Mitja je nastopil, pa Tomo Zelnik, pa ne vem kdo še, pa Liza je menda še nastopila, ne, na par nas je bil tam, in je bil že tam dosti boljši. Glavno, to so stvari, ki jih težko v šotori delaš, pol ugotavljaš, da ni tako, je kulturni dom najboljša možna. Tudi telovadnica je prevelika, ko smo imeli pol, da smo šli 40 let. Ja, da se spomnim. Je super, fajn, ambijent, super, ampak se zgubi, ker so take skeče, ki so bolj intimni, bolj odrski mogoče. Pa vsa tehnika, ki jo ima zdaj kulturni dom, je tu najboljša varianta. Tako da vsako stvar se en cajt išče, pol pa vidiš, kaj je najboljš, pa kaj je najbolj dela. 40, kaj je bila moja prva, ki sem ti poklical, če pridem zraven. Ja, telovadnica. Ker sem se jaz lik začel tu malo ono, ja, uf, tu the best, gremo pusti končno. In tist mi trenutki sem je tako fajn zdelil, ki se prav spomnim, veš, on ga pogleda, aha, tu se stojijo, vse je bilo slovesnostno. In pa smo zapelali,
izven scenarija, veš, kaj je šlo čisto vse mimo. In potem sem bil skar stan z mikrofonom, oni neki govorijo, jaz sem pa rigal noter. Veš, kaj greš čez par let pogledat, kaj sem tako, pa zakaj si tu delal, stari? V nej momente mi je bilo smešno, pač kaj, imamo pa rigal. Ja, odziv, ne, ja. Pa muzel se je kar prišel, kaj se spomnil. Kar muzel je prišel, ja. Pa tako je bilo zabavno, no, se to je pri čohom izmeri lušno. Da se zgodi kaj nepredvidljivega. Ne? Te nenapovedane scene so včasih res dobre. Ne? Ja. Morda še boljš, kot kakšen dejansko planiran dogodek. In ljudje imajo rade, no, glizant sem se menil, smo se pogovarjali, pa pravi, ja, pa pride v kulturni dom Cirkenco, SNG drama, z ne vem kakšno zasedbo, pa je po dvorane prazne, zapusta je pa zmer polno. A ne? Ljudje imajo rade domačo produkcijo, a ne? In bi bilo mogoče razmisliti tudi o tem, da bi bil kaj večkrat, ne sem zapustal, ne. Sej, če bi bil vsak teden, bi se nas tudi naveličal, ampak če bi bilo pa trikrat na leto, bi pa verjetno folk prišel, ki imajo raden na odri nekoga, ki ga poznajo in vsi stiskajo pesti, da bi ja kaj zajebal, ne. Da bi se ja osramotil do konca. Ne. Ja, sem zapustal, sem zdi, sploh tudi res napolniš dvorano za Čohovo, sploh ta petko večer je zmeri. Tle zmeri. Ne. Mi točno vemo, ne vem, če tudi že ti kdaj pogruntov. A so, ste imeli tudi dve predstavi? Ne. Ne, pol ti nisem, ne moreš tega ve. Mi se zmeri pogovarjamo, ko naredimo petkovo predstavo, je tako vse je drugače. Folk se smeji vsem stvarjem. Ja. In pol, mi, ko imamo pa ponovitev torek, pa že vemo, veš smo že vno, aha, zdaj vemo, ki so dosmejali, ne, pa itak že nam malo vse skrb dol visi, ne. In pa se ne smejijo tistem forum. In se smejijo kar nekem tretjem, ker smo mi v ozadji tako, a taj me smeješ. Ja, ker sploh ni planirano. Ker sploh ni planirano kot smešno in oni se folk dole režijo, jaz smo sem tako, ma pet evret. Ja, veš, v petek je, ljudje se, ko ogrevajo za pust, prihaja sobota, nedela, vse in so vsi vzhičeni in so kume čakajo, ne. Torek ima pa že poškodovane možgane, pa že drugo, ja. In čist druga publika, se mi zdi, da pride malo starejši v torek pol. Tudi. Ker imajo cajt, ki ne grejo vse v šiht. Niso zmačkani, pa grejo pa lahko tja. Ne? In gledajo svežmi očmi in so tako, fino. ko se pa tistega komentiranja tiče, tle smo zdaj vse trije, ki smo v enem momente bili na govorniškem mestu. Kako se pa ti prišel pol zraven tleh dolničarji? Z onega posnetka se te spomnim z umičkem živčem. Ja, jaz kuk, ne vem, koliko sem bil pa star, ne, 15 let po moje, no. Dobro, v srednji šoli sem bil. En leto prej so imeli dolničarja pa Sašota Hribarja. Mm. In so ga tudi kar precej plačali. On je pa tako malo z levo roko tu vzel, meni je pol dolničar razlagal, da je bil in je kar sred karnavala rekel, no, jaz grem na en čaj, pa je šel not, pa si en čaj natočil, pa tako malo se je zafrkavo, ampak jaz se spomnim, jaz sem takrat, če... Kjer amater, mi gremo noter nek drugega spit. In, ampak je bil super, jaz se spomnim, ker smo bili praldje in smo ga poslušali in so se režali in tako gor dol, ampak tako, ker zmeri prepuste, so ugotovili, da za ta denar, ki so ga dali za Saša Hribarja, je boš dati nič razdriha, pa tudi, če je desetkrat manj smešen, je precej cenejši oziroma je zastojn. A ne? In potem Tone Levštek to zmeraj rad reče, to boš naredil za društvo. A ne? In jaz sem tu delal za društvo leta in leta, dokler se nisem pol enkrat rekel, zdaj pa dost, da sem pa že dost star, da ne rabim vse zastojn delati. A ne? In sem jaz sam začel druge vabiti in sem, ko to boš naredil za društvo, pa za promocijo, se pol navadeš in tu prenašaš naprej. In tako so me pol poklicali, enkrat po moje prej, en leto prej sem bil v Tebutalski skupčini nekaj in so videli, da ok, sej, tok je, pa pri tabornikah in so me gor pošopali. Sem bil, ja, čist sem bil fasciniran, ker se zaslišeš v mikrofoni, pa po cirkem se zaslišeš iz ozvočenja uno. O, mater, se kar malo vse reš vhlače, no. Ampak pol padeš noter, se mi zdi, da po enih 10-15 minutah se čist noter, vem, da sem kar dolničarja tolku, ker sem jaz skuskova to govoril, ker sem kar, čak, jaz bom. In kaj je bilo najboljši, drug dan se spomnim, v dnevniki je bilo v časopise dnevnik je bilo tako na vrhu neka znamka, ker je bila zmer kakšna izjava dneva ali pa nekaj tacga. No in jaz sem neko neumnost sem tam prebil na onem komentatorskem mestu in v dnevnike pa slika od dolničarja, piše ta izjava in spodaj župan Butalski. In vem, da sem bil jezen, da sem šel prav do fotra, sem rekel, ne, to je napaka, to sem jaz rekel, ne dolničar, a ne.
Pa se foto reži, ja, v redu, se ko ne, res, to sem jaz rekel, sigurno so posnel, pa bom lahko dokazal, da sem tu jaz rekel in ne Dolničar. In da, kaj piše tle Dolničar župan Butalski, če sem tu jaz rekel? In prav foto, pa kdo si ti? Njim je važno, da je župan Butalski, se sem drek, kdo je to? A ne? In potem sem počas začel dojemati, da ne gre tok zame, ampak da gre bolj za idejo in za pust in za to. No. In to je tudi foter naš je pol takrat s temi Lojze začel, ampak on je rekel, da ne da je en tako, vse so Lojzpe, kdorkoli, a veš, vse trije smo Lojzpe v tem trenutku, a ne. Torej, kdorkoli predstavlja pusto cirkance je Lojzpe, zakaj? Zato, ker kdorkoli se je prej pojavil pa tu, pa so bili, ne vem, ko Pavel ali pa un pa tret, so se pole, ja, pa kaj je, ti si tam na televiziji, ne, mi se pa tle jebemo pa v mraze, pa ne vem kaj, zdaj ti si pa ta glavni, velika faca, ki si bil na dnevnike, pa ne vem kaj. In pol, da bi tu rekli, ni važno, kdo je, vsak je Lojz P, da ne bomo zdaj z imeni se nekaj ven hodili, pa da ne on rekel, ja, lahko tep ti pa tam gubcaš, pol te pa vsi gledajo, mi se pa tle nekaj mučimo. Je bila pol ta ideja, da ne bomo z imeni šli ven, da se noben ne bo preko pusta kao sebe, sebe ven metal pa promoviral. No. In je tudi težko razložiti včasih kakšnome novine. Ja, ne? Zelo težko. Kako vam je ime? Lojz Pustne. Ja, kaj napišemo? Ja, Lojz Pustne. Ja, kaj pa ime? Lojz Pustne je funkcija. Ne, pa napišite Lojz Pustni, funkcija je pa Pustne Lojz. Tako, pač, sem to imajo res probleme. Ene ja, se prav ja, zapomenti ja. Ne morajo. Ne? Ja. Ne morajo razumeti, zakaj, ne. In, ja. Veš, da češ biti viden. Ja, ja. Sam še zmeri se pa tudi povezuje ta Lojz Pustne. Men zmeri ono rečejo. Pred par dnevi sem z eno žensko bil na telefoni, ki je bila, ki mi je rekla ono, ne. Čak pa, kjer si ti, Lojz Pustne ali Pustne Lojz, ne? Še zmeri te povežejo ja, na koncu, ki pač morajo normalno, pač vedeti, da nekoga moraš izpostaviti, da vrže celoto Polska. Ja, ja. Težko je tu, da bi zakrinkali. Jaz sem se sort, smo se že pol pogovarjali, da bi imel neko lutko, ki bi govorila pol, da bi bila lutka tista, ampak to je skoraj nemogoče, ker vsak ne more lutko pol animirati ali pa govoriti, pa vsak ima svoj glas, ja. Pa vsak ima svoj način, tako da... Bo mogli jeti na tečaj ventrilokvizma, da bi ta, govorili to. Z trebuha. Ej, še tako ne znam, no, dej. Ne, tega je ful, ne. Se tle je prav, da se recimo povej, da sam pustno društvo ima ogromno ljudi zadine, ki delajo vsak svojo funkcijo od marketinga, tehnična ekipa je ena ful taka široka in te se ne izpostavljajo toliko, ne vem, medijsko, kaj ćemo reči. Ja, pač niso, bi rekel, tako nezanimive. Zanimive so, se so še bolj zanimive, ja. Da mi, ampak... V bistvu, ja. Pač medij pač je zgrajen tako, da če imati nekaj, da jim bo nekdo nekaj povedal in tako naprej in pol se moraš ti njim prilagajati, oni se ne bodo te ja. Prilagajati. Kaj da smo mi krivi, ja. Da se ne znajo pred kamero obnašati, a veš, ne se moram pomagati. Zdaj sem jih užalil. Se večkrat naj pohecam, da... To je prav ona Butalska. Ne? Mene so videli, ta človek ima po stran zobje pa govorno napako, ta boš na televiziji nas predstavljati. Bravo, čestitke. Ej, ogromno je takih na televiziji. Se zelo imaš kariero zagotovljeno. Čuš, kdaj rabu. Če te bo na park dolg cajt. Zdaj pri vseh televizijah, hej, ni problema po moje. Tu se sam šopajo za ene z drugo. Zdaj na RTV jih malo ne bo nobenega več, tako da bodo zdi, ker zaposlovali. Ja. Se zdaj delo FDV, le. Butalska, to je že preveč študiran za ja, glede teh skečev pa fort, ko so omenil prej, ne? Da ti se gledal za nazaj, pa sem mislil, koliko je bilo to butasto, takrat pa leta ni bilo smešno. Jaz imam glih kontra problem, ne? Jaz gledam kakšno Čohovo 5 let nazaj, pa sem mislim, nakolj večnom take genialne fore se zmislil, kakor sem si jo takrat. zakaj me ne rate, zakaj so me te od leta zbedne? Ampak pa gledam spet čez par let, pa so me... tiste, ki so me spet všeč. Takrat, ko so aktualne, niso tako močne, kot pol čez čas. Ne. Ja. Pa naveličeš se jih, jaz to ja, dejansko si jo zmislim par mesecu nazaj in potem toliko cajta premlevaš in vse skupaj, da tudi pol na konč ni več hecna. Ja. Dokler jo pol na odr ali pa nekaj ne predstaviš, pol pa vidiš, da se ni toliko kvalivno. Ja. Pol, ki viš odziv, pol si ja, bo, ja. Mater. Ja. Pa, a šo ti kdaj nazaj gledat te scene, ne vem, da ste naredili eno leto, pa pa malo predpustam pogledaš za nazaj kakšne dokumentarne posnetke? Ej, ne, zdaj je dosti tega tudi po YouTube pa tudi, ja. Zdaj bi se dalo, pa zdaj ne, in prej pa je mu pa Jože Obreza, je snemal vse te zadeve in je mu on preseptu spravljeno
In bi enkrat pogledal za nazaj, prav te, ki si rekel, ta prvi karneval, pa kakšne tiste to čohal, pa tu se spomnim, da smo delali, ampak ne, nisem nikoli, ker ja, po svoje sebe gledati mladega, je tako malo opomnik, da si star zdaj in da je že toliko let. Vem, da nekaj komu sem že zanč nekaj rekel, ja, 20 let nazaj nekaj pa tu, pa je bil, ne vem, star 18 let, pa tu, jaz sem, nisem bil še uno. Pa pomisliš, mater, ja, sej, ne. Meni se zdi 20 let tako, ne, en muk je pa 20 let star, je pa cel življenje tu, ne. Nisem, edino, kar mi je, ene dvakrat mi je žena zavrtela tisto sceno, ko sem uletel gor za incident, županov incident, ali kaj, no, tisto mi je ene dvakrat, ko sem nekaj gledala, pa mi je uno je najdla, pa rekla, no, to, tisto sem pa pogledal, no. Pa sem rekel, okej, okay, ja. Tisto se mi zdi, da je bil pa v Čohom preboj. Da je bil pa nek preskok takrat, zuna predstava. Mene takrat še ni bilo zraven. Šokiralo jih je, ne? Jaz sem bil lih v tistem momente, ker tako nisem hodil na te stvari, šel sem ven na kakšno žurko in to je to. Ampak tako ono leto se spomnim, ko so vsi govorili, a si videl, kaj je bilo na Čohom. Takrat sem res. Takrat je naredilo nek preskok, ki je bilo, ko se je folk o tem pol še par dni pogovarjal, kaj je razlih naredil. Prišel gor pa znoril. Pa čeprav je bila fora na koncu, ampak... Vse sva se zmenila prej, ne, kaj in kako. In on, ki je prišel gor in začel tisto kričati, pa ne vem kaj. Jaz sem se zadi za odra mrežil, ampak sem vedel, da ko pridem na odr, da moram prezadeti to faco ime tu. Prezadeti, ja. Ja, ja. Imam že itak. Da sem skloptal ene parkrat, prišel je gor, daj Miha, daj. In takrat so pa spet, najprej so mislili, da je zrejs, pa da je odigrano, pa spet, da je zrejs, pa niso... A se ni folk vmes prav spod bunil? Ta, ja, Matjaž je znoril, da te ve, umakn tega, pa tu sem tu se na posnetke ne videl, ker je bil sam na odri posnetek, jaz sem pa spodaj tam, ko sem ven hodil, in je čist, in pol mi je drug dan ali v nedeljo, na pustno nedeljo je prišel, mater ste me, pravi se nisem upal ven zbajta, je rekel, do nedeljo. Ven, da in takrat je bila scena, da je lih predin tistega sodnika. Ne? Ja, lih tisto leto. Ja. Dva so pa tudi rekel, da ima nekaj narest, kakor predaja, ne? Takrat je bil on, potem sem imel jaz naprej, ne? Da ima nekaj, tako da bomo vse skupaj na odre, je bil par dance battle. Ja. Mislim, je bilo, kako bi rekel, šokiralo jih je, ker je bilo tako blizu tega, da bi bilo lahko res. Rekli so, mater, res je teče, na, veš, daj so ga kao, jaz sem bil celo predstavo publike. In sem tam sedel in sem že vmes nekaj med govorom nekaj kričal, nekaj limo nekaj govoril, sem začel, njih bodi baraba, nekaj unik, da so unik, ki so zdravno sedeli, so kar tako bili. Je ravno tako sram, je samo tla gledala cel cajt. A ona je vedla? Ja, vedla, ampak je bila, sram jo je bilo, nekaj sem jaz tam scene delal, no, tako da. Je bilo, ja, tisto jih je kar presenetilo, no, in vse to je prepuste najlepš, da jih vržeš iz tera, ki ne pričakuje. Ja. Tista je res dobro. To gre lahko pogledati, 2014 je to, če se ne motim. Tvok cajta že. Ja, meni se zdi, da je 2014, 2015 je bila pol tale 40-ta, ne? Aha, ja. Ko smo šli v telovadenco, ko sem jaz pošel pol zraven. In to je bila eno leto prej, ki vem, da je bom bil, ki mi je bilo meni žal, da ne sem šel gledati. Ja, hitro gojo leta, mater. Ego, kupa doma pol, recimo, vajni familije gledajo na to, da se med pustam bolj izpostavljen k drugi, ne? Jaz sem bil že preden, sem spoznal mojo drago, tako da je bila že navajena, no, sem se pol bolj umaknil, bi rekel, kukor da bi kaj več delal, no. Tako da ne, razume tu. Vse zmere ima kakšne pripombe, ne, si želi kakšenkrat me kaj, ne, pa kaj ti je tu treba, da je brez veze, ono, tretje, četrto, ampak pol se sprijazne, kaj pa češ. Druzga nima. Ja, ni dosti izbere. Pri nas je na zelo podoben način. Bolj je bilo na začetku, takrat, ko sem zato zagrabil, ker smo imeli dejansko, bolj je bilo tu predpustan problem, ne. Kar naprej ene sestanke, pa vaje, pa medijske obveznosti, pa na un radio, pa na drug radio, si samo tudi jaz polno glavo vsega takrat, ne. Ko se enkrat pust začne, takrat je pa vrede, takrat pa pač, ali pa še itak je tako, da na konci je pa pol ponosna name, ki vidi, da smo vrede naredili. Ja, skrbi jih, ženska skrbi za nas, ne, veš, ko to je napor, no, če med pustam ne umreš, pol tudi med letam ne boš. Ej, ta je dobro. Sam ti si takrat rekel, ne, ko so te ponudili, če je bil predsednik, ne, pustnega društva. Takrat vmes ni bilo, ne, takrat, preden je, pol je dule, predjeto, ne, sem takrat so mene že malo rukali, dej, boš ti mlad se zagnan, pa to... Sam te bilo spet ono, ki je bilo ful vse slabo, ne.
ki je bilo dosti na nizkem, ne na nivoju, ampak malo je bil ta zaton. Ne? Ja, malo je bil denar problem, če se ne pride, ja. Tako, ja, tako, ja. Zdaj boh malo zaton spet. Mislim, da je bila jasna takata, ne? Pa ja. Pol je rekla, da noče v dvečke, pol na ja, občini delala, ja. Pa to in pol noben ni hotel prevzeti. Takrat so mene malo rukali, ja, če bil jaz in sem jaz rekel, pol bo šlo v Franže, ali pustno društvo, ali pa moj zakon, ampak dajem svojem zakone prednost. Tako da je... Pa smo v šanso, da bi ga... Kaj drug? Jaz nimam nakočanke. Ja, to je pa nek druzga. To je pa karma. Kaj spa raka komeno, ali? Tudi se pa dajmo dotaken. A sta imela s tem kakšne probleme? Ne, nikoli. Jaz mislim, da so Rakočani najbolj ponosni na to, da jih mi skozi omenjamo. Bolj, kakor bi si mi mislili. Rakočani so veseli, da so lahko del pustovanja. Kdo bi se drugače sploh menil o Rak, ker če ne bi mi zapusta tu izpostavljali dnevno in kar naprej. In so zelo ponosni. Celo te table so enkrat zamenjali, pa to pa vem, da mogoče kakšenkrat kdej, kaj ima, kaj pove, ampak. Viš, to so take stvari, ki res čist naključno pridejo, glih ta Kurbe Rakek, ne, od te zgodbe, to je muzelsko zgovoril in se je pol tu prijelo in on je bil tak, je skozi ta Rakek. Drugi spoh niso neki ne vem kaj. Ampak pol tu zagrabe ena generacija za njim pa tu vzame. Ali pa Kurenta recimo, ne. Kurenta je risal Zdravko kričal za pogreb ponavadi. Kurenta. In pol je bila v tem pustnem časopise na zadnji strani na 3/4 gol Ivo Kvartuč z nekem napisam, v nekrsta gori pa piše Kurenta. In pol so si tu začeli, kurenta. Mi dva greva pa se soskam leta 99 je bilo tu na Tenerife srečanje evropskih karnevalskih mest. FEC so nas takrat prvič povabili, tale Branko Brumen iz Ptuja je tu se zorganiziral, nas povabil. In on gleda tiste pustni časopis in na zadnji strani vidi uno krsto, gori nak Ivo Kvartuč pa Kurenta. Pa fantje, pa kaj smo vam Kurenti naredili, zakaj se zdaj na nas spravljate pa tu? Mi bi mogli biti prijatelji in tu. In mi dva, nima tu nič veze s Kurentama, ne? Ja pa vi imate coprnce, butalce, kaj Kurenta, pa tle enak, pa aunu, pa po vodi, pa ne vem kaj. In so mu kumi razložila, da ne, da tu je vzklik, Kurenta, mi rečemo. Pa kaj imate vi s Kurentam, nas sprašuje. Pojma nima vas, a reka, tu je riso Zdravko Kričo in mi smo tu zagrabili, zakaj noben ne ve, a ne, ja. Jaz sem mislil, da je tle zadnji kakšna... Ne, to je samo on je pač mal tako, kada bi zdaj jaz ne vem kaj začel kričati, pa bi rekli, a to je pa fajn, ampak to, ki ga poznajo, še ne zagrabijo tuk. Tu zagrabi pol ena generacija pola, nekaj je tu neki rata, neki vzklik ali pa neka taka stvar, tako, ki zrak kam. No. Zdaj ga ne bodo nikoli več zbrisali, zdaj je pač tu del pustovanja, je tu, da imamo problem zrak kam. Ne. Ampak to je zabavno. Ne bi se ga sploh nimamo. Ne? Ja. Če ga ne bilo, mi ne bi imeli material. No, tako, jaz sem, kadar nimaš o čem pisati, pa če nimaš kaj, pa če se publika ne odziva, rečeš rakek in se vsi začnejo smejati, pa noben ne ve zakaj. In pol kdo praša, pa kaj pa je tu? Ja, ne vem, rakek. So rekli, ja, ne. Tako da, ja. Tako da, ko vse drugo propade, še zmeraj ja, imaš rakek. Kar... Tako. Drek ali pa rakek. To zmer zažge. Ja. Nekakšnih problemov pa tudi jaz nisem. Se pa zelo rad hecam, ali pa poznam sem take rakovčane, ki... Im ni problem, ja. Ko on, lahko mene zafrkavajo in jaz njih nazaj pa je v red. Ja, pa sej nismo tako želivi do raka. Iskreno, zelo iskreno. Ne, teh stvari je ogromno. Pač jaz, kar sem od raka slišal, je bilo ono, recimo, lih od muzla, da, ki so ga enkrat pokarnevali, na tleh je bil tam v bistvu, ne. In so prišli ene mimo, da mu da pomagali ga dvigant ali neki, ne. Nič ni mogo, ampak še zmeraj te prva stvar bila, pej že stran, če se zraka, ne. Ja. Veš, ono na pomrtu, ampak ne, rakek pa ne. Ja, zgodba je o tem, ne vem, kdo je točno hodil z biciklam v gostilno. Pod skrajnk, ja, in so mu obrnili bicikl in pol, ki je šel kontra in je šel prod rakke in pol, ki je prišel na rakke, ki je prišel na železnico oziroma na tist prehod, je rekel, kurba rakek, promet postojna, no. Ampak muzeli mu pa neko zamero, ker se je v mladosti tijep v zrakučani, no. In zato je ni maral rakka in vse, kar je bil z rakkam povezano, je bilo grozno, on je mu jako zamero in pol je bilo tu kurba rakek, ki je bilo z njegovih zmere in... prot rak, ki na vsak način. Ampak tudi njegova hči se je pol nekaj na rake, kako je ženila in je bila bolj njegova huda. Se pa je, da Rakočani pol rečejo pa nazaj, pa pizde cerkenca. A, no, vidiš. To sem pa nedolgo nazaj slišal, ker pa tudi jaz nisem vedel, da je.
mi rečemo, kurba raka, kune, pide cerkata. Ja, no, vidiš. Pa tudi prezum. Skupina Rakočano, ko si je našijemla v prijateljice noči in prišla v tukaj. Ja, se pravim, všečim je, no. Če imaš humor, ni neč problem, ne. Točno tako. Ja. Kaj imamo še kaj tacga? Kaj pa pokop pusta? To je pa tudi en svoj fenomen. Ja. Ti si bil kdaj v vodi, ti nisi pa nekoli šel v vodo ostati, ne da? Ne. Te nekoli tudi zamikalo ni, da bi šel? Ne, ne bo šel ti, res me. Da ne bi šel niti tako probat. Šla je, da se bo prej ful nadihat, pa v nadihalne vaje dati in potlej se... Ja, veš kaj, takrat se mi bi to popularno. Ja, ja, ja. Viš, spet pust prehiteva, ne, vse, ne, zdaj so šele začeli se kopati po zime, kdaj so se že pustari od nekdaj, ne. Še preden je Wim Hof začel s tem svojim, Iceman pred Iceman. To, ja, vse so tiste skice od Perkota, že, ne vem, pa pred vojno so one slike, pa tu. Ja, pust je, pogreb je prva zadeva, najbolj netradicionalna. In to se je začelo, ne, vse je začelo, to je bilo takrat, je bil sam pogreb. Starata moj je foter tudi razlago, je bil zmeri zdraven, tu je bil, one so v Žajfenci, je bil ta pust ležal in so ga pili že od pondelka. Do srede in pol so šli za njim, za pogrebam in če dalje več so imeli teh napisov, če dalje več so delali dobrega tega kurenta, so naredili, imeli so ideje in pol je iz tega šlo, pa se bi se dalo še kaj več, ne. In pogreb je glih tam ostal, pa še slabši, kakor je bil leta 1930, ne, ki so zdaj karnevalu ono tretje na pogreb, pa jaz sem se kar en cajt trudil, sem ga tu nekako malo speglat, pa to, ampak sem gotovo, da niti pod točko razno ne moreš, ker ta klientela, ki je pogrebna klientela, se jo ne da režirati, a ne, prej od šimpanza lahko navadeš nekaj, kakor enega pogrebca, ker nove tute smo naredili, da ne bodo vse posrane pa pokozlane. In prva stvar, ki sem prišel, so bili že gor kurce, kurac, ne vem, kaj so vse pisali in že malo brisali ono kozlajne noter, tako da pač je pa tu spet ena posebna kultura, no. Glih par let nazaj je bilo ta Dobro jutro, pogreb Dobro jutro, ker so tudi mene, en moj bil odmevnih nastopov očitno, ker so mi vsi sploh kakšne stare mame, sem pa videla na televiziji, no, se s tistem organom nje bi bilo potrebe, da ste dali, pa tu, ampak evo, gledajo. Pa je to res stvar, ki je že od štarta je tako. Ja. Kaj pa, kaj greš gledati zgodovino, jaz sem šel tu pol ene par let nazaj, brat, zakaj je do tega prišlo, ne, da je pač, to je bilo po vojni pol, ne, se mi zdi, da so zmeri imeli ta post, ne, in pol, ko so rekli, aha, zdaj bo pa tega konc, v bistvu imamo pa dva dni malo žuranja oziroma alkohola, čez pa tega, da prekinemo malo. Ali je lih pred postem? Pred postem, ja. Po pepelnici pa do velike noči je pa post pol 40 dni. Da tle se pa en dan vzameš, pa da vse požreš, pa vse spiješ, kar lahko, da imaš pol mir. Tako na zalogo se ga napiješ. Se pa se sol umesne malo tle noč, sej, kome se pa ne boviš, če veš, da koliko en mesec noš finuju, ne. Ja, je pa tudi zastojna, ne, in zatega cerkančane večinoma pridejo na pogreb, ker je brezplačno in morajo priti pogledati, kjer bedak gre spet v vodo noter, ne. Ampak, lej, je pa tu, ja, neki krst, mene so tudi nahecali, da če ne boš glih muzel, pa tak so, gledaj, to nojno moš iti noter. In potem sem se enkrat neke ribiške te škorne dal, da sem šel noter. Enkrat sem šel v nekih kratkih teh škorenčkah, pa sem pol nekako spodrsnil, da sem zajel, pa sem se pol... No, zdaj pa tudi jaz ne grem več, zdaj imam že revmo, pa tu. Ej, to je bilo pa meni, ki mulce zmer zanimivo, ki sem mislil se ono, a imajo kakšno zaščito spodi? Kakšen ja, recimo tale Jurček, ne, on se zmeri, ki je župnik, pa to se zmeri opreme. Ja, župnik ima, pa oni imamo zmeri, zdaj, ki sem parkrat bil tudi jaz, imajo zmeri pač vsaj škorne, no. Tiste, ki so pa dve ur nazaj še mislili, da ne bodo šli za pogreban, tiste pa niso tako dobro pripravljene, ampak kar skočijo noter, no. Ne, eni imajo prav ono idejo, da grejo noter. Jaz prvo leto, jaz sem se zmeri govoril, jaz grem noter, jaz bom šel noter, samo da probam. Doma se je naše mešalo, ki sem rekel, da bom šel v vodo. Sem, joj, sam tu ne, to je nekaj slabega spet, ne. Ni, no, dej, pač grem noter. In prvo leto sem šel za nalaščene slabe čevle in sem šel samo not stat. Sam, da sem videl feeling, kakšen je, ne. Zdaj imam pa brata, ki gre pa vsako leto pa zaplavat. In vem, da bo tu delo, dokar bo lahko. Lani je bil edini, ki je šel, pa glavo se razbudil, ki skačil kaj vater. Ampak sem pa slišal, da recimo muzel pa ta, ki so bili, ba je, da pol celo v tistih ribiških prav. Do vrha, veš, zabarikadiran, da ja ne bo kaj, ne.
Ja, pol z leti vidiš, da je treba se malo pripraviti. Ampak se, doskrat sem pa bil, no, ker sem pri teh pogrebah sem skoraj zmeraj šel zraven, sem videl, no, da so se takole le odločili. A ne. Vem, da je bil Miha Debeli, enkrat v Bebari je pil in pol je videl pogreb in se je pridružil. Sploh ni planiral, ampak se je pridružil in pol noter šel in plavo. To je pa tisto, ki smo zarekel bolezni uporabili, ki je mu vzel zraven. Ja, ja, no on je čisto, Mingred je, ne, očitno je bil uspešen vikend pustne, tako da se je dobro počutil in je pol se pridružil. Enkrat je en skočil, se je neko nogo zlomil, ne, kjer že riso, ali kjer že se ne, kjer. Ja, uf, pol si, če zdaj gledaš, a veš, takrat ni bilo nič, ne. Ono, prišli so dejansko še vnotr, kdorkoli nobene zapore, ništa, zdaj rabimo med pa zraven potaplače, rešilce, ne vem kaj še vse zraven, še ribiči, da so... Ja, no, okay, Ciril Zemljičo je tudi zmeraj šel noter, no, ampak on se je tudi pripravil, pa tu je mu zmeraj neko masko, pa je pol noter. Ja, no, pa Ajva je sle, ne? Ajva pa je itak, pa legenda. Ja. Od njega se mi zdi, da se zdaj pa že prav pričakuje vsako leto, pričakajo, kdaj bo šel noter. Ja, ja, ja. Pa se mi zdi, da se tudi počas umika. Ja, veš kaj je, že tolikrat smo ga videli in že tolikrat je, da je že. Ampak ja, je tudi ratov princ pogreba, no, tako da ja. Mm. Tako da, kako pravim, da zmeraj se nove ljudje najdejo, ne, pusti je taka močna ideja, da sploh ne gre za ljudi, ker ljudje se itak zamenjajo. Zdaj smo rekli, že več kot 40 let je pusta, ne, vsej dve generacije so se že zamenjale v teh pustah, pa ali je šel gor ali šel dol, kako smo rekli, mal niha, ampak zmeraj bodo nove ljudje prišli, ne, tudi v pogreb bodo prišli nove ljudje in v karneval pridejo nove ljudje in za vsako stvar se nove najdejo. Ker je tako močna ideja, ker ta cerkenca tako živi s tem in se je poistovetila s pustam in tudi, če greš kamarkoli po Sloveniji, pa se meniš, cerkenca, ki omeniš, prej ki jezero ljudje pusta poznajo, ja. A ne? Uršulo vsi poznajo, a ne? Kamarkoli, če rečeš Uršula, vsi vejo, da je tudi cuprnca iz Slivence in tako naprej. Pa je v bistvu tudi se je ozmislil rod, v bistvu takrat se s tem ni bilo nobene neke daljše, bi rekel, zgodovine zade, razen Valvazorjevih zapisov, da so bile na Slivence. Bum. In evo, pol pa še vse ostale figure, Jezerko, Unu, tretje, četrtu, so zdaj ratale, bi rekel, neka pravljica, legenda, ki vsi mislijo, da je že ne vem koliko časa, ampak v bistvu, če se danes nekaj zmisliš, čez 10 let ljudje to že sprejmejo kot neko tradicijo. Ne? Dejansko je bila tle pač ideja teh, ki so tu postavili takrat, pa rekli, pustno društvo razvit, ne? Se pa moje, se more recimo Jenčke, ki je ustanovitelj, ne? To se mu more fajn zditi. A, sigurno, a, ja. Men bi se to fino zdaj. Že zdaj se mi fajn zdi, da sem lahko del tega, ker vem, da ne glede to, kdaj se karkoli konča, veš, imam zadi ono, rečem, lej tle sem pa bil zraven. Je pa tako, ne, zmeri se ljudje skregajo, ne, prepuste, ki so tako močna čustva in tako močne energije, da se ljudje skregajo in si mislijo, vsak ima oseb to mnenje, da še videli Boga, ki mene ne bo, ne, in pol vidiš, da gre glih tako brez tebe naprej in pol se potolažeš in se vrneš. In, malo je rjevc še vmes. Ja, malo je še tako, ampak lej, se pravi, meni je pa to všeč, se mi zdi, da vzdej v čase je najmanj krega, kakor je bilo prej. Kadarkoli jaz, odkar sem bil mulc, zmer je bil neke zamere od nekoga, ki je bil, pa ni bil, pa unu, pa so se kregali, pa un neče biti, pa en caj tudi Jenčk ni hotel biti zraven, neč, pa un, a veš, in se je zmeri to nekako obračalo. Zdaj se mi zdi, da se je pa kar nekako umirilo, da ni nekih strašnih takih, da bi rekel, aha, tak je bil pa včasih, ima pa zdaj strašno zamero prepusti. Da kar večinoma so kar vsi nekako zraven, da so se kar potolažili, no. Da je tu, lepo smo prišli do nekega nivoja, da se ne rabimo več sem kregati, da se lahko tudi sem zabavamo še. Sam ne, glede tega, da zdaj se res ne zdi se mi, da se toliko kregamo. Tako da bi bilo karkoli tacga. Pač malo se omakneš, narediš po svoje, narediš, kar misliš, da je najboljši in... In je tudi to, ne? Ja, no, v teh 40 plus letah smo se navadili, da lahko gre brez vsadzga, ne? Noben ni nepogrešljiv. Ja, ja. In tudi tu smo ljudje malo pogruntali, da zakaj se ne bomo fajn tist čas najti, pa je pa težko najti, bi rekel, prave razmerje, koliko. Tako, ki je rekel prej Miha, ki si ti sam za neko stvar, za medije, uno, tretje, četrto, tu imaš do tle tega in potem ti ni več lušno, ker enostavno že trpiš, od jutra do mraka sam tu delaš, razmišljaš, kliceš, skačeš, ne vem kaj, in se ti že malo zameri. In pol, ki najdeš, koliko do ki greš, toliko si dovolen, več pa ne, in pol, ki se ta ekipa tudi malo širja, ki je več ljudi na nekih področjah, pa ki je malo boljša organizacija, smo se tudi že tu navadili malo, da je...
glihno, evo, tle se lahko stamo. Vsi mislijo, da prepuste, tu se sam pije, tu ga sam žurajo, tu je sam ne vem kaj. Noben ne ve, da v bistvu pijejo pa žurajo tiste, ki hodijo na pust, tiste, ki ga organizirajo pa zelo malo. Ja, ja. Sej tu. Ja. Jaz, da bi pil med komentiranjem karnevala ali pa med Čohovem, ne morš, ne morš, ja. Sploh pa recimo zdaj nekaj imamo dve predstave za pored, včasih ne, se ne zdržiš, ne. Challenge accepted. Lani je bilo lahko, ko smo bili virtualni. Tako ja. No, lani je bilo prvič, da sem se lahko eno pivo odprav lepo v meste. Da sam sebe gledal. Ne, tisto, ki se rekel, da se, ja, da se pije pa to. Moj fotar je zmeri rekel, da pust v cerkence, pa karnaval sploh, tist dan, smo vsi prijatelji. Mm. Čisto vsi. Zunaj, ki se celo leto grdu gledaš, boš na pusti enega spil, pa se mu fajn. Ja, pa ja. Tudi, če se už pol naslednjo minuto z njim zmlatil, za dve sekunde sta bila prijatelj. Ja, ja, ja. Jaz, če sem dobil kdej ponudbe za službo, je bila tu pustna nedela. In od začetka sem jih še resno jemal. Pa sem pogotovo, da v napustno nedelo ti vsi hočejo nekaj službo. Ti bi mogel k meni priti, kakšno fino, vse ja. Sorte so mi ponujali že napustno nedelo. Ampak pol pustni ponedeljek se novem več neč ne spomne, niti nič. In je konc. Takrat pa, ja, vsi. Vse so šolci, ki so razseljeni, povsod pridejo takrat, vsi te vidijo, mahajo, uno. In ja, seveda, vse se nazdravi in vse to, ampak hočem reči, ja, da se ta organizacija, ki je zadej, pa je tu tako resna stvar, da ne bi mogli tu delati neki fičfiriči, ki so tam neki gaserijejo pa pijajo. Je ogromno enega resnega dela, vsemi zaporami, varnostmi, takmi in drugačnimi stvarmi. Seveda, je pa lušno se včasih tudi malo usest, pa kakšnega spit, pa se malo režati, pa kakšne ideje ping-ponga tu mes. Tu pa ja, ne, sam je en taka, bi rekel, zabavno delo je to, no, kukorkoli, ne. Mm. Jaz se pravim, sem se umaknil glih iz tega vidika, ker mi je tudi že šlo včasih malo čez in sem se pol umaknil in sem bil čist umaknen in sem videl, da pogrešam to in sem si pol rekel, toliko, kukor men paša, ne, toliko, da te potlej, ki ponudeš prst, pa ti roko otrgajo, ne. In ko prideš na ta nivo, da ti diktiraš, koliko pa kaj, no, takrat rataš najboljšno. Ja. Lažje, če nas je več, pa ja. Se malo porazdelimo, da je lupa vsak lahko, do tukaj grem, več ne boš. Pa ne, ja. Tu smo se tudi pogovarjali, ne, da recimo nama pokrnevale zdaj, ki odkomentiraš, je tist hype, ki je največji, ki priješ dol med folkami, si sem zadovoljen, ki je konc. Ja. Čeprav je še par dni tisto za, ne, do določene stvari odtele, ampak takrat se daš duška in se sem tako, ma briga me, zdaj mi smo naredili svoje, delite kar šte. Ja. Meni je doskrat že v četrtek tako, ker so vse one priprave. Že ki se začne skupaj, v bistvu, ja. Se je začelo, ki je žagina babe konc, evo, in ko imaš tisto glavo, ok, vse Čohovo je pripravljeno, komentatorske tekste so, se vse štima, zdaj pa lahko, pa pol, ker še tiste te zadnje medijske, ja. Obveznosti daš čez, takrat je že te prvo, ko te malo pade dol, pa si pravzaprav začiril za vse. Ja. Ker se začne, veš, da ne moreš več ustaviti, to je ki una kje pa snežena, ki enkrat jo spustiš po bregi, pol bo šla, kamer bo šla, ne, kukorkoli že bo se skotalila do konca dol, ne. Če nadaljujem s to metaforo. Kje pa se ta, kje pa razbije? Se pravi, končamo s karnevalom, končamo sreda, pride tukaj, vsega je konc. A sta kdaj zapala v... ni depresija, ampak uno, veš, da je tako... Praznina. Konc je, ja. Ja, ja ena praznina, malo vrata za par dni. Ti gaš toplice, ne? Ja, mene pa navadka rušič. mene pa vsako leto. Mene pa vsako leto, a veš kaj, ko mes imam unu, Facebook se zdaj spremlja, pol so te mediji, pol se snemajo, tudi take stvari, ki so tu danes in tako, ne. Pol se pa kar nekaj tu zaključijo, veš, Facebook miruje, pri meni se nič ne dogaja, jaz se ponovno če dopustu zamem, da sem res doma, pa še tist teden, pol pa kar nekaj priješ nazaj v službo in sem tako, In une pore, ki se je pa. Une pore, ki se je en teden nazaj z veseljem razlagal, tam kar nekrat niso več smešne, ne pa še več, da pride šiht, pa se kvrta zadera. Ja, sem še tako ok model. Končej. Ja, je malo, ne, se to je po vsakmi upravljenimi takmi projekte, nisem pustak, ampak ja, ki pride pol konc, tista neka malo mir, praznina, neka tišina, maček, glava boli, vse je svinsko, kar pogledaš, razumeš, avto smrdi po šnopce in ga nekako ne moreš zluftati. Buhvar, da se še zapogrevam, pol kašnega pelov, pol še počin drugem smrdi. In, ja, je kar encaj, da se vseb spraviš, ja. In da
začneš gledati po nogah, odkud imam pa tu krvavo, pa sploh nisem videl, da mi po noge manjka, če spusta. Ja. Mene kdaj edino žal, če se pa en teden po koncu pusta, pa vidim v poročilah kakšno neumnost. Se mislim, kaj ne jis mogu dva tedna. Mič kaj prej, ne? Res, pa da bi imeli program. Ja, si pol pa, ja, pol si jih pa zapisuješ čez celo leto, pol pa po novem letu vidiš, kaj je šest, kaj ti je šest smešno, pa kaj ti sploh ni več. Pol pa tiste, ki se te še obdržiš, malo dopolniš pa. Ja, sprut je polno enih stvari, pa pa jaz ponavadi imajo te oddaje, pa posod imajo tisti pregled leta in pol vidiš tisto v bistvu, kaj se je obdržalo, kaj so se ljudje najbolj zapomnili, pa tako, no, tako da ja, včasih so kakšne take. Ej, moram tle eno povedati, sem se smejal, no, in glih zaradi pusta, ki sem rekel, ja, ta je pa prav taka pustna. Neka ovca je slovenska pasma, neke ovce, ne vem, kakšna je že, ampak glavno zdaj je to, že med sabo se izrodila, da je že nevarnost. In zdaj bodo za ohranitev slovenske ovce pripeljali dva ovna z Hrvaške. Za ohranitev slovenske ovce. No, so rekel, evo, nas bodo spet Hrvaške, razumeš? Da bomo ohranili slovenske ovce. Ta je, kada vse zapusta zmisla. Ampak tega je polno, veš, ljudje so tako blesavi celo leto, ne? Mi se mislimo, da smo neki... Se vsi govorijo, da smo same ovce, mater, se nas je 2 milijona. Ja, ja. Čim je problem? In veš, kaj je tudi, no, pri butalcah sem razmišljal, je zelo zanimivo, da mi smo edine, ki smo ponosni na svojo neumnost, ne? Vsi drugi hočejo nekaj skrivati, pa tu, mi smo pa vsi ponosni in jo razlagamo in tako naprej in pol ti je poproščenega že, ne? Tudi, če si neumen, pa če ti priznaš, pa če si ponosen na to svojo neumnost, pol ti je poproščenega. In tu bi dobro na svet bil lahko tudi za politike, ne? Da priznajo, da so neumne, pa jim bomo vse oprostili. Mi ne žalimo, ne? To je pa mu zelo lepo govoril, da vse, kar rečemo, in tu se po mojo vse strinjamo, nikoli ni zelo namerno. Ne? Tako, razen kot rakke, ajde. Ajde. Jaz tu vsakeč, pa če kakšno dan tako, da je na meje, sem mislim, kako bi se jaz počutil, če bi bil na kontrastu, kot prejemnik te šale. Ja, ja, ja. Če bi se je nasmejal, lukca. Pač pol je sprejemljiva. Sam je problem, ker mi se mi zdi, da imamo kar visok prak tega. To je res, ja. Ampak ja, no, jaz tudi mislim, da vse, kar je smešno, če se ti zdi smešno, pol je dovoljeno, no. Je. A veš. Če pa ni smešno, pol pa ni dovoljeno, ni važno, kako pa kaj. Meni pa ja, večinoma mi je kar dosti več smešno, tako da si dosti dovoljen. Ja. Glede te neumnosti, pa tu ful, mislim, večkrat olajša kakšne medijske intervjuje in podobno, ker se navadeš, da bolj, ki se neumen, boljši je tukaj. Ne? Spomnim se prav svojega prvega javljena na radio za pusta. Jaz sem se zapisal, kaj bom povedal, kdaj je karneval, ob kjer ure, kdo gre, kam gre, še ene par fortku, že vnaprej pripravljenih napisov, kje ne? Kričem, se vživu menimo in polun vpraša, ja, kaj pa če bi za naše poslušalce, ki ne vejo točno, kje je cirknica, razložili, kje bo ta karneval. In jaz prve, cirkenca, enostavno, med pod skrajnkam pa mrtnakam. Takrat sem hitro videl, da tisto sem zmečkal, po mojem takoj pločval, da sem nam več pisal. Je brez veze, ja. Najboljš, da je. Ja, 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 da ti pride sprud, da se nekaj zgodi. Tudi medijam se zdi, da je najbolj mušeč, ki se nekaj strese z rokava. Tu je prednost, zdaj gledam jaz dostih karnevalu, pa tu je tudi po Sloveniji ogromno tega ratalo. Zmer je bodo Ptuj pa Cerkanj so vse medije prijeli in Ptuj je pač Kurent, je tako velik, je tako naprej. Mi imamo pa to zgodbo, oziroma smo neki, znamo jim neki dati programa, a ne, neki vejo, da če bodo prišli butalce, pa bomo kakšno rekli, pa ne vem kaj, in bo to zapolnilo program. Večino pa ne, enkrat smo bili se skurenti na neke oddaje, no, pa je pol prišel, to je bil ta Blaž Švab od Modrijanu, je bil voditelj. No in je pol prišel po podaji, je rekel, o, sama sreča, da ste bili vitle, ker z unem kurent tam je bilo, uno, kurenti iz ne vem ki, in tunga, dunga, dunga, in ves prešvica ni gledal kaj v kamero in to je bilo to, ni mu kaj dost. Ob tej priložnosti pozdravljamo vse na Ptuju. Niso imeli kaj, nimajo toliko za, bi rekel, aktualnega, pa tacega, zabavnega, da bi se jim program zgodil, seveda kurenti odplešajo svoje, povejo, da so tradicionalni. Oni imajo tradicijo, etno varianto, tako, čes in tudi. Ampak pol, ki se tu 20-krat videl, tudi že jaz vem vse njihove te, bi rekel, podatke. Ne. Mi imamo pa to, da imamo zmer neko temo, neko ime, aktualno. Imamo te butalce, neumnost, pa to in zato tega smo, mi se ne zdi, tudi bolj zanimive za medije, kot kar kakšno drug karneval, ki so dobri, jaz sem, in kad smo bili v Ljubljani, ma, to sem rekel, se to je večji karneval ljubljanski, kot nas, pa tehnično izjemno podprt, pa polno ljudi v Ljubljani, pa praktično ga nikor ne omenjajo, ne? Ker
nekaj jim manjka, ne? Nekaj jim mogoče, ne vem, ali neka zgodba, ali tudi, da imamo dobro, mi tudi tukaj tradicijo. Tudi mi smo že toliko dle, ne, da to je res, ja. Zdaj leh je res polno, Obala ima svojega, Bistrca ima, ja. Pa v Kranji, pa tudi ja, tega je ful, Postojna pride tudi, ne. Šrak bomo hmali, počasno. Tam pa naklon, tam bo tja. Tam spod, došli pa gor. Pod železnico ne bodo mogli skozi, tudi kojno ne bojo rabili. Sam res, le. Ideja. Rakek bo vse dobil. Vse, vse. Ja, no, tako da ja, je zanimivo, no, da se je res tako prijel, pa da nas imajo tudi mediji rade. In če te imajo mediji rade, tudi ljudje pridejo. Ne? Ja. In, lahko še nekaj rečemo o tem, no, zanimivo, da je vsako leto v Cerknice 10 000 ljudi. Ne več, ne manj, ampak jih je zmeri 10 000. Že en teden naprej lahko napišeš še onaj članek 10 000 ljudi v Cerknice. Ne, ne, včasih... Malo varira vseeno. Včasih je blizu 10 000 ljudi, včasih pa je več kot 10 000 ljudi, tako da tukaj je ta. No, pa, pa zmeri en več, ki naptuje. Ja, ja. In pol ljudje rečejo, aha, 10 000 pa karta je 5 €, torej so zaslužili, a ne, ljudje ne vejo, da so vsi otroci, da so vsi cirkenčeni, da ne vem kdo, da je kart prodane 1000, 2000, a ne? Vse za kreditacijo. Ja, vse za kreditacijo. Da kart je samo 1000, 2000 prodanih, a ne, in vsak, ki pa sliši to informacijo, 10 000, pa začne že računati, pa reče, tu so meni doskrat, ker sem prej sprašal, če sem v probleme z Rakočani, ne, musim probleme s Cerkenčani, ker so mi vsako leto popuste začeli razlagati, spet si žepe na polnu, je rekel na televiziji, tok pa tok pa tok, evo sem jaz računal, tok pa tok ste dobili, ne, in vse računajo. No, meni ne pomisli, da je treba zaporo CS plača, da je treba varnostnike, da je treba plakate, vse. To noben ne vidi, on vsak vidi, toliko ste dobili in Červek, Jernejčič pa razli, so si pa v žepe nabasali. Ja. Zato vozem dačo še zmeraj. Ja. Da te ne spregledajo. Zdaj lahko pozdravimo sponzorja, če je kakšen, sprejemamo klice, nič devet nič. Lahko naredim še reklamo, želite več kolesariti, kot te dačo. In sponzorja ni več. Ne, se, recimo, tle glede denarja bi lahko naredili še posebej epizodo, ker če občine Cerknica ne bi bilo, tle postovanja absolutno ni zraven. Ne? Ja. Da ni sponzorju, polovico stvari ni zraven. Ne? In pač mi se tudi, ja, dobiš, ne, jaz recimo nikoli nisem izstavil nekaj, rekel, toliko hoče imeti. Men se pač da, kar se, ne vem kdo, ti včasih določiš, ali ne vem kdo, kaj jaz vem. Drgač se pa pač pokrije v bistvu stroške. No, kar ostane je pa v pustnem društvu in gre tu za naslednje leta, da narediš, ne vem, na zadnje je bila neka nova stvar, butarska družina, če se ne motam. Oziroma, prenovili smo celo ribiško skupino in vse to. Ne. Mm. To je bilo treba vse kupiti. Ne. Včasih so tu pač delali malo drugačne, pa malo po firmah vzeli, pa brez pa tudi tega, zdaj se pač ne da več delati. Ne. In je pač treba na tak način. Stroški so, no, če bi enkrat ljudje videli, kakšne so ta lista stroškov, bi se pol začeli šele zavedati, kaj to pomeni. Ker vsak tudi reče, kaj pa je nares, tiste zaprežete, tiste kojne, da potegnejo tisto čez uno, pa 2 litra nafte, da gre cupranca čez Cerknico, vse drugi so pa zastojn, jaz vsako leto karnevale, pa nič ne dobim, pa ne vem kaj. Ne? Ja. Da bi videli, kakšne tavženci stroškov in kakšne so te zadeve, pol bi se malo mogoče drugače ljudje zamislili na tem. Plus tudi recimo tisti organizacijski odbor ali kakorkoli, zaden mesec, ki se res na polno dela, ne. Noben ni zaposlen, da bi samo tu delal. Ne. Na Ptuji, ne vem, zdaj se je govorilo, da imajo prav 6 ljudi, ki celo leto planirajo samo kurotovanje. Ne. Pri nas tega pač ni. Ne. Vsak ima svojo službo, pol pa prosti čas uloži. Ne, pri nas je tako ene 500, ker cel cajt planiramo. V bistvu, ne? Pravzaprav smo pol boljši. Nas je zlubo. Vse brez narja. Ja, no, tako ne, Ptuj je, res moramo tle reči, da Ptuj je tudi zelo pomemben za nas, iz dveh vidikov. Z tega, da imaš ti neki drugi pol, bi rekel, kao Ptuj Cerknica, in tudi, da je ta Branko Brumen, ki je tudi zdaj spet na kurentovanje, ogromno naredil za vse pustne, bi rekel, ekipe po Sloveniji. V ta evropska karnevalska mesta nas je on, bi rekel, stlačil noter in nas not potegnil, ker oni kot etnološka maska so takrat not prišli, pa je on takrat ustrajal še na Cerknice, ne kot etnološka maska, ampak kot karnevalsko mesto, ker nismo imeli etnoloških mask, ampak je rekel, kot Karneval City bi še lahko noter. Skus pomagal
zmago. In takrat, ko smo bili, pa smo se tu pogovarjali, je glih tu rekel, zakaj ljudje mislijo, da smo si mi konkurenca? Mi si nismo konkurenca, mi en brez drugega, v bistvu ne moramo, mi vsi za isto stvar delamo in en iz Ljubljane gre enkrat na Ptuj, enkrat v Cerkenco, Notranjci grejo v Cerkenco, Štajerci grejo na Ptuj in tako naprej. Nismo si, da bi odžirali en drugemu publiko, publika je dosti za ene in druge, oboji pa proslavljamo pustno, tako da tu je svaka čast. Cilj nam je isti v bistvu. Tako. Da folk zabavamo, pa sami sebe. Kar je pa najboljši. Pustno misleči ljudje. Kar smo pa tudi danes tle naredili, sami sebe zabavali. Pa mogoče uspavali. Pa pet gledalcev in to je tam. Ja. Mami. A miš, da bo mami gledala ali kaj? Moja ne bo. Do zdaj ne bo. Do zdaj so že prekinili vse, zdaj smo sem še mi trije. Jaz se ne vem, imamo še kje tazijo, kar lahko damo. Ma taki posebi za izpostaviti. Jaz sem mene pupira še tle, to dam lahko. Ja, ne, si, če ne, smo pa rej že dolgo, no, tako da... In hvala vam, da ste tule gledali, če ste prišli slučajno do kraja, če ste vmes prekinili, Bog vam pomagi. To je bil prvi tradicionalni pustni podcast in se vidimo tudi naslednjič. Naslednje leto. Bomo videli. Ne, pa kdo drug. To je to. No, okay. Se tu toku, toku, lelelele, toku, lelelele, toku, lelelele, se tu toku, toku, lelelele, toku, lelelele.